ljudi, ki so pripravljeni nekaj plačati, je identično številu ljudi, ki niso pripravljeni plačati. Identično. In nobene razlike. Zdaj mi pa nekaj povejte, zakaj se vsi odločajo potem, da grejo tam spodaj nizko, zakaj ne grejo tam gor visoko, ki imajo prostora, koliko hočejo, ljudi koliko hoče, samo nobenih ne imajo. Zakaj ne grejo tam? Tam so, tam se oni čakajo. Zakaj ne grejo? Če ne gre tam? Oziroma zelo malo. Ker se bojijo. Kako? Ker se bojijo. Česa? Samega sebe, po svojega znanja, po samo podobo. Torej, niso sigurni sami vase. In tam, kjer sigurnost ni samega vase, imajo ljudje občutek, da nekaj ne počnejo pravilno. Zakaj se to zgodi? Ker, če bi se redno usposabljali, do tega ne bi prišlo nikoli. Zakaj ne? Ker morajo poznati postopke korak po koraku, zato, da lahko pravilno na eni strani predstavijo izdelke, se pravi že v samem marketingu, pred tem, predno se stranka sploh odloči za nekoga, v praktičnem pomenu bi to pomenilo, da se naučijo ustvarjati razloge, zakaj naj bi stranke sploh prišle v samo. Ker če stranka nima razloga, zakaj bi ona prišla k vam? Ravno k vam. Zakaj je izbrala ravno vas, ste se kdaj vprašali? Zakaj stranka je izbrala ravno mene? Nek razlog ima. More biti ima potrebo, more biti je, ki je slišala, da dobro delate, da ste, more biti, ki je slišala celo, da delate poceni. More biti, pa so rekli tudi tako, ne? Lej, bo šel ali pa bo šla tam pa tam, samo že vnaprej vedi, da boš plačala več, boš pa zato dobila še več. Ja. Torej, odvisno je, kako mi to okolje programiramo, da bodo ljudje pristopali do nas na način, kot je na eni strani za njih najboljše in za nas ravno tako. In tukaj, ko te stvari uskladimo, smo zmagali.